pozdrav v novi epizodi oddaje Vesela žlica. Živja. Danes bova s Filipom pripravljala najbolj priljubljen recept v Malinci, sladico. In sicer bova pripravila zdravo različico zelo priljubljene čokoladice Bounty. In če ne veste, kaj je Malinca oziroma zakaj bi to, da je nekaj najbolj priljubljeno bil velik deal, vi imate kaj prek 3000 receptov ali koliko? 4000 receptov, in če je to najbolj priljubljen, pol nekaj na tem mora biti, in danes bova točno to pripravila režija. Vodna špica. Okay. Ta sladica je sestavljena iz treh slojev. In prvi sloj je ta, da je bistvo oddaje, pravzaprav za tiste, ki nam danes prvič gledate, to, da... Naučimo fanti kuhati. Ker v vseh prejšnjih epizodah se še kar nisem naučil kuhati, verjetno se tudi danes ne bomo, ampak bomo videli, mogoče se ampak, kaj zgodi. Ampak Filip, veš pa, te sladice je nekaj zelo posebnega, ker dejansko je ne bomo pekla. Ampak je bomo kuhala. Kaj hreno v kogodi? Dejansko je bomo samo pripravila, bomo nekaj vmes kuhala, ampak je bomo pripravila v bistvu. In sicer imamo spodaj piškotno testo, potem imamo kokosovo kremo in zgoraj čokoladni priliv. Zdaj, to sladico lahko delate v pekaču tam 20x30 cm. Jaz takega pekača doma nimam dovolj visokega, zato sem zločila, da bom naredila danes to v tej v bistvu okrogli zadevi. V pekaču za torto. A ni to za pse, za vodo? Ne. Okay. In torej... Nisi smešen. Zdaj bomo začela videla, ker moramo skuhati pir in zdrob, bomo začela kar s plastjo 200, torej skuhko svovo kremo bomo prvo pripravila. In sicer bova dala 600 ml mleka. In preden ona da 600 ml mleka, za vse tiste, ki želite kuhati z mano oziroma očitno danes z njo, ker mi spet ne pusti, da bi bil v prvem planu, imate spore vse sestavine, prav tako pa za tiste, ki vam ni čest jasno, kaj ta Bounty je. Bounty je una čokoladica, ki jo vidite na pumpah ali pa v trgovinah. Kokosova, tista taka modro bela je. In reče se ji Bounty. In zelo pomembno je, da če slučajno obrnete na drugi konc to Bounty čokoladico in če se vsaj malo spoznate na hranilne vrednosti, boste ugotovili, da tiste... Da, tega pač ne smeva reči, no, ampak če bi mogla nekaj reči, bi rekla, da je več ali manj sam cukor. In... Mi ne bomo danes to pripravila... Naredila na zdrav način. Brez sladkorja. Okusen način. No, in če začeti, hočete, si lahko tudi vi to date v papirnato folijo in bo isti občutek. No, pustimo zdaj to. Ja, to v glavnem, zdaj naredimo kokosovo kremo, ki je druga plast. In sicer bova dala 600 ml mleka. Lahko uporabite navadne kravje mleko. Mi da smo še najboljši pride, če uporabite kokosovo mleko. Da mi da smo danes uporabila kokosov napitek. 600 ml le tega. Ja. A bi jaz nekaj lahko vprašal? Ja. Torej, ti lahko imaš živalsko mleko, ja. Torej kokosovo mleko se znam predstaviti, to je ono, ki ven iz kokosa pride. Ja. Ba kaj pa rastlinsko mleko, to ven iz zvončka, iz žefrana, s kje to je rastlinsko mleko. Ja, pa s kje pride? Mleka so, ok, krav je eno, pa koze, pa to so živalske, potem imaš pa rastlinska mleka, pod katera spada tudi riževo, pa mandljevo, pa kokosovo. Pa kako boš iz riža mleko ven dom? Ja, namakaš ga, isto mandlje namakaš, isto kokos, ne? V čem? Ja, v vodi, sedansko večji del je voda. Manj da sam v bistvu okus. Ok, torej nadaljujemo, damo... Za neko mleko rabi sam sestavino, vodo pa mandlje, vodo pa riž, po pa so postopki različni, vsaki na drugačni. To pa ni mleko, to je voda z mandlji. Ja, se ni na embalaži mleko, pač tak se reče. Aja, pa reče. Piše kokosov napitek, tukaj piše, se tako pogledamo. Kokosov napitek z rižem. Ja, no, to je pa bolj zavajanje potrošnikov. Torej imamo tudi pržgano, ja? Tole pržgeva, pokrijeva in segreva mleko, mislim, da zavre. Potem pa bova dodala mi dva notri bilni zrob. In recimo, kar pa se spomnim iz svojih otroških dni je, da če mleko predolgo časa postiš na tej temperaturi, se dvigne, gre čez, ti je jezna, vse je narobe. To sem si jaz reči, čokoličnik sem jedel velik, sem jo imel. Ja. Fajn zadeva. A je to danes to tudi toliko zdravo ali bolj? Lahko tudi na kakaj naslednjo daje deloma čokoličnik, zdravo različni s čokoličnikom. To bi ti bilo lahko še. Lahko jaz ono hitro. Pa to je tudi zelo popularni vse po Malinci. Bova. Ja, ne, bomo gledali. Torej, kaj zadevamo? Da smo mleko?
mleko, v redu. Dam smo mleko, ga zavremo, vmes pa tule natehtamo 90 gramov. Jaz mislim, da se reče zavremo, ne zavremo, ampak pustimo to 90 gramov. 90 gramov pirinega polnozrnatega zdroba. To je v bistvu podobno tako pšenični zdrob, kako kupite v trgovini. Da tule je iz pire, da je polnozrn, pa ni stan. To pomeni, da se ne skuha v eni minutki in da ne predela in ga bomo kuhali 10 minut. Super. Ja. Ima pa veliko hranilnih vrednosti, pa tudi veliko beljakovin, teda res so dobre zadevca. Teda ta pirin zdrob je tudi ful fajn za otroke. No, mislim, tako so mene rekli, ne, jaz ne vem, pač, ne. To mene Andreja pravi, da ona to kuhala mu skozi, ko bi mali, pa še zdaj za večerjo to skozi je. Teda mi da bomo to zdaj že vreje, vidiš, Filip, da imam počasi za voljo. Ne, kaj delaš? Dol. Ja, pa, ne rab. Kaj delaš? Ja. A sem ti rekla, da je dol? Sluši navodila. Jaz bi nekaj samoinicijativno naredil, nekaj probal in sem zavred. Sem zatrt. Zdaj bomo dala tole kuhat, vmes 10 minut bomo tale pirin zdrob kuhala. Ja. V vmesnem času bova pa naredila prvo plast, torej to testo oziroma podlago. Uh-huh. A bi ti to dala zdaj noter, da se malo ono vzkipelo? Ja, čekaj. Da zavre. In ja, jaz ne bi tukaj tako na robu življenja živel. Ona to trenutno dela, jaz pa tukaj probam koketirati kamero. Nastja je rekla, da mi tale zelena smaragdna barva tako paše in da zgledam kot ena taka lepa soška po steru. Kaj ti to mogoče ne zdaj glih s temi besedami. Vse je nekaj zanimljivega povedal. Ja, lahko recimo povem, kako je ta Bounty originalna firma, ja? Oziroma te, ki so, kako so ta Bounty reklamirali. Ker sem šel pogledat njihove oglase, sem šel gledat. In so imeli vedno tako nek tropski otok. Ja, pa kokos. Pa kokos, pa neki kokos dol pade, pa pol una, pa to. In, ampak sem imel en tak pič, ki je še mene pripričal. Sem imel, ja? Sem imel tukaj kao bil en lazy guy, ne, en, ki je ležal pod tem kokosom in je rekel, ta oseba je preveč lena, da bi šla gor po kokos. Bo je ta kokos dol padel in so rekel, no, ta oseba je tudi preveč lena, da bi se premaknila za 2 metra in šla po un kokos. Zato smo iznašali Bounty. In se mi je, tako se mi je dopadal, ker sem se poistovetil. Poistovetil sem se, ja. No, ti len človek, gde pet tukaj na levo stran? Uh-huh. In bomo zdaj naredila tole piškoto testo. Dava prvo tole piškotke. Noter. To so v bistvu pirini bio piškoti. Ja, noter jih dama. Na tehtanih je 300 gramov piškoto. A ni Tom prej enega pojedel? Ja, mogoče jih je malo manj pojedel. Pa ne po tleh, noter. Ja. Tisi ga zdaj del smeti. Pa popihi pa pojej. Zdaj bomo dodala noter, v piškotni testo gre 300 gramov piškotov, 60 gramov 100% kakava, to je kakao brez sladkorja, in kokosovo olje, in sicer 3 žlice, imamo ga pa tukaj. Ok, to je dodala še zdaj zdrav in bomo zmiksala. Lahko zdaj kaj prvo zmiksaš to, ker bomo zmiksati. Takle. Ok, in? Ja, tole zmiksamo malo potrez, da se bo zmiksalo. Ne, tukaj. Neiznedljiv človek. Ok? Sure. Ja, na tehti tule prosim 60 gramov kakava. Ja, bom ja. No ne, jaz sem pa tule zmiksala. Moram malo pomešati zaradi tega, ker je več keksov. 60 gramov kakava, pa 3 žlice bomo dala še potem. A 60 neto ali bruto? 60 gramov filtra kakava. Zelo slabo tole miksa. Ja, mi smo dali tukaj, mislim, ker smo dali dejansko stvar, to moraš vedno z neko tekočino, da to še jaz vem. Jaz, ni treba. Jaz sem dal 61 gramov kakava. Ok, mislim, dobro. Mislim, da se kar izkazal. Zdaj pa lahko to noter še kar 3 žlice kokosovega olja. Olja. Tako je zvrhanje. In vmes, ko nas kaj tole dela. Mislim, da sem že, da je zdaj šlo, malo sem jih mogla nadrobiti, ker so bili preč vzgori in nisem prišli do njega. Ampak je fajn tole zdaj zmiksalo. Tri male žličke. Tole mi zdaj nakriti skupaj noter. Tri male žličke. Ne, velike žlice, Filip. Ja. Tekaj tri boje. Žlice, ko rečem 3 žličke, lej. Je so male, ko rečem 3 žličke. Je bila Leja prej na obisku kaj rekla? Točna navodila, ne žliče, žličke, to je vse isto. Reči 3 velike žlice, s katerimi ponavadi ješ juho. To bom razumel. To. No, to, ja. 3. Ja pa dam tako, da je polna. 3. 3.
Jaz sem bom mazal vid. A si dal tri? Ja, ne, eno sem dal. Ok. Pir in zrb kuhite nam taki tretjini. Na tretjini približno plina oziroma plošče, karkoli že imate. Da se vam ne bo slučajno... Speko. Se smudil, ja. Evo, tudi bo že tudi malo kuhan. Zdaj sem pogledala na uro, ampak na uč. Včasih, če si dober v kuhni, tako kaj jaz, lahko vse po občutku delaš. Je pa to zmeši. Ja, ne, ne, s tem kar imaš v roki, no. Zmeši, puš pa tudi fajn z rokami. Ne, pa to sem že znam pri pici ugotovila, da ne znam, no. Ne, to boš, ja. In bomo to dala na spodnjo plast. Plast, ok. In jaz recimo mešam, a bi kakšno anekdoto ti vmes povedala, kakšno tako zabavno stvar. Ne, jaz malo me tole skrbi, kako ti to mešaš. A bi raš mogoče ti? Ja, bom jaz prstan dala dol, da ga ne omažem. Ja, da še enkrat pokažemo, Nasti smo kupili za ročni prstan, rekla je, ja, Tom. In je 17 colski, ni 17 pa pol, ker je bil 17 pa pol, smo mogli zamenati ga, ker je bil prevelik, ampak... No, glavno, da vam hočem vam to povedati, tukaj imamo piškotke, kakao in kokosovo olje in kokosovo olje bo dejansko dalo... Žmaht. Ne, skupaj bo povezalo sestavine, no. Kaj nek katalizator, simbioza, mešaj. Fajn jih premešati lahko kar z rokami, če vam ne prijetno z rokami, lahko z lopatko. Lopato. Lopatko ali pa z kuhlo, ampak takle je nekot najbolj. Prosim, hitro pomeši zdrob. Zdrob, ja, že mešam. Ja. Lahko ga daš tudi, vse bolj to bo pa že počasi, ok. Ja, in potem, ko danes, ko to fajn premešate, samo dodate tole maso oziroma piškotno testo v pekač in fajn po, da razporedite po celmo. To smo mi enkrat v šoli, smo tako deževnike preučevali. Ja? Ja, smo tako v zemljo dali, pa smo pa... To ni zemlja. A ja, ok. Evo. Ni zemlja, je prst. To sem zancem Nasti razlagal, da smo imeli v prvem razredu, smo imeli domačo nalogo, in je profesorica Vika Ciprle, oziroma učiteljica, rekla, da moramo prinesti prst v šolo. In so vsi prinesli v šolo prst, sam... Zemljo so prinesli. Sam pač jaz nisem vedel, kaj pomeni prst in bolj sem bil ful v dilemi, da si ga odrezati ali ne, in bolj nisem... Nič prinesel v šolo in sem bil kregan. Vsi ostali so lahko posadili seme, jaz pa žal ne. Torej... A še tle nudava seme, mislim, da ok zrasta. Ja, ne, zdaj smo to nedredila, ne kakje roki imamo. Pet stran. Ja. To smo prvo plast smo naredila. Prva plast je piškotno testo sva, zdaj bomo naredila drugo plast. Druga plast smo rekli, da je kokosova krema. Kokosova krema smo skuhala pir in zdrob v kokosovem mleku. Zdaj bomo dodala še zdrav na strgan kokos, pa sladilo eritritol. Eritritritritrol. In kaj lahko jaz začnem delati, draga moja? Ti, dragi moj, lahko natehta 100 gramov eritritola. Kam? A kar napravno? Ja, natehta. Vsi imaš znajce, Filip. Iznajdljivost je zelo pomembna v kuhini. 100 gramov eritritola demo. A to veš, da je 100 gramov enako, kot 10 dek? Ja, vem, ja, ti ne. Vem, mogoče so pa še pa kdo izmed gledalcev doživel razsvetljenje. Koliko si rekla? 100. 100 gramov eritritola, to je sladilo brez kalorij. Po okusu, po strukturi podobno navadnemo sladkorju. Ne pač nima kalorij, kar je dober, pa tudi diabetik, ki lahko uživajo. To smo naredili, jaz izmešil tam, hiter, dej. Ne. Dej, da se na ono zažgalo, Filip. Ja. Dej. Jaz bi tako rekel, Nastja. Ja. Ti se, prosim, skoncentriraj skozi nekaj tle okrog leta, zdaj bod z glavo pri stvari, pogovarjaj se z gledalci in jim razloži, kaj morajo narediti sedaj za ta čudovit bounty. Sedaj moramo narediti kokosovo kremo v tale zdrob, ki je že kuhan in ga boš sem postavil. V ta zdrob bomo dodali mi nastrgan kokos pa eritritol, 100 gramov eritritola, zdaj bom jaz tole odprla, ti boš premeševal. Premešavo, ja. Premešavo. Jaz sem pa dodala 100 gramov eritritola. Evo, spaj zmeši, čakaj malo se primno, še dole dali. Tom, pridi, da ti pokažem, kaj sem skuhal. Potem bomo dali še pa 200 gramov nastrganega kokosa. Ne kokosu je mokre, tako je biti nastrgan kokos, ki vidite, v bountyju je pač nastrgan kokos, ni mleta mokra. Zelo je pomembno recimo v katero smer vrtite, ker če vrtite v smer zemeljske rotacije, oziroma te, ki se zemlja vrti, potem v bistvu vrtite dvakrat hitrej, če tako pogledaš. Čeprav, no, mislim,
mogoče ni to res, ampak lahko se bo vsaj predstavljate, da je res in vam bo tole dosti hitreje minil. A tu smo dala parmezan noter. Dejno, Filip, nastrgam kokos, sva dala. Zakaj, če ne jem kokosa? Ja, ti tak nič ne ješ. Ampak zakaj take sledice delaš? Zaradi tega, ker Bounty je kokosova sledica, zdaj sem jih prej razlagal. Ja, pa jaz ne jem kokosa. Zdaj, danes ga boš. Zdaj lahko še to na prvo plast, dodamo še tole kokosovo kremo. Lahko kar vroče zlijemo, oziroma toplo še zlijemo gor, da bomo nač čakati, da mi ne bomo to kar zdaj naredila. Torej, druga plast sledi. Evo, maknem se. Takle. To bomo malo pomazali. Enakomerno drugo plast in potem sedi še sam zadnja, tretja plast in dejansko smo mi Bounty naredili. Banane so tretja plast. Ne, niso čokolade. Okay. To pa ješ, ne? Ja, to pa ješ, ok. Takle. Filip, zakaj si se skril? Iščem tlele detajle. Gledam strukturo. Okay. Mislim, da je seveda malenkost premalo vode, ampak ok. Vode spuhni noter. Ne, si, zato se vodalo pa premalo. Ok, zdaj bomo pa naredila še čokolado. Čokolado bomo pa naredili iz temne čokolade. Jaz bom pa naredila tole kavalirjevo, ki je slajena z stevijo. Pa, ker sem konec konca tudi jaz en tak kavalir, pa pašem recimo k celom... konceptu. Konceptu, ja. No, najglede... Ok, ja, zaradi tega... Zdaj se spomnil, čemu je to podoben. Čemu? A veš, k sva jedla zanč zaseko? Ne. Je podobno, kaj zaseka zgleda. Ne vem, če bi jih. Ne vem, no, kaj zdaj jaz naredim? Torej, imamo čokolado. Zelo dobro. Imamo čokolado. In jo odpremo. In bomo v eni posodici oziroma polnici, kjer ima tele za kavico, bomo dali noter 100 ml smetane. A to jaz lahko odprem, draga. Ja, zdaj. 100 ml smetane, pa 120 g tudi čokolade. Teda je tudi zelo priročna. Na, tu imaš škarile, kar je v kapljica. Mojca, spet vidim. A ja, ne, to zdaj pa nisem, čekaj, škaj moram pogledati. Tule lahko 100 ml zmerimo. Mamo. Okay. Kam dava zdaj to čokolado? Tu bomo pa sem stehtala, ne? Tu gor pa daš 120 g noter. Bomo pa sem stopila na nizki temperaturi. A bom rejo temna čokolada, je? 120 g. Ja. Še. Ok, vredo? Malo še dej. Ne, 108. Malo dej še. Reka ste malo, ne? Vidite, ja, nima veze. Preveč dolo, kaj? Ja. Vidite, včasih, točno navodila smo, gdje prej govorili o tem. Ja, ok, tudi pa tole na nizki temperaturi stopimo. Kam tam preostanek? Preostanek, Filip, spraviš. Ali lahko nesem samo, ok. Se vidila, čez eno minuto. Na, ne ti nazaj. Filip! Reči prosim. Prosim, pridi nazaj. Ha, ste videli, kdo je zvezda šava, ne? Ne morem brez mene. A te pomagam? A bejš. Ja, tole mešim. Med mešanjem, da se lepo čokoladica stopi v smetani. Potem bomo pa danes tole tretjo plast mi ga prilila čez. Da je še malo ostalo. Laha bo jema. Prilijema čez. Vem ti čokolado. Prilijema... pa čebulji ti roke spetijo. Prelijeva čez in potem bomo dala tole najboljši dati v hladilnik za 2-3 urce, da se to fajn skupaj prepoji in strdi, da se bo lahko pa narezalo. Teda, to. Prelijeva čez, damo v hladilnik, počakamo, pa jema. Ja, pa bo zdaj še jim pokazala to čokolado, ali ne? Ja, veš, da bomo pokazala. Zdaj, zakaj pa ti govoriš, kakor da se poslavlja? Sve bova še tukaj. Ja, sve bova, sam hočem povedati, kaj sledi, da vejo, kak je postopek. A bi mogoče ti kaj povedala vmes tukaj o sebi, ne vem, o nama, o sladici, o Bountyju, o čem je to? Da, mi je v teh sladic, v bistvu, ko so depopularne, Bounty najboljši. Res? Ja, čeprav se snika se tudi, imamo tu zdravo različico, smo naredili, ampak tale Bounty, tale je zakon, res. Res? A to v tem času... Jaz mislim, da bo tudi tebe navdušil, Filip. Ne vem, pogledaj. Ne vem, jaz sem... Kira čokolada je pa tebi najboljša? Pohorska omleta. To ni čokolada, Filip. A ja, torej čokolada. Ja. Kira čokolada, kako to misliš? Milka, z jagoda, mislim, sem ti rekel, pa sem jo prepovedala jesti. Ja, ne moreš to jesti. Ja, ne vem, to sem pač jaz jedel. In zdaj tudi tega ne smem. Tako da, za vse tiste samske, najejte se stvari, ki jih imate radi, ker potem... Kaj pa ne smem jesti? Zakaj ne smem jesti? Zaradi tega, ko imam sam cukr. Ne, mi da s Filipom pili bo
se je moral kupiti tudi čokolado, oziroma prej sem tudi čokolado in to lahko ješ. Jaz sem račkan cukro, koliko cukra pojemo? Mislim, zdaj, ko Nastja reče samo cukr, to je moment, da je samo cukr noter. Je pa res, da je cukra dosti več kot v teh stvarih. Samo to, da povemo disclaimer, da... Da ne bo kakih težav, da ne bo kakšnih težav. Pač zato, vse je drugače, ni panike. Vzimo pa to prilili. Vse drugače, kar ne gleda, jaz vse te stvari jem. Ne. Čeprav danes sva zato bom odkrila tvojo zalogo čokolade, ki je bila skrita pod točno temle, v omari. Smo najdela čokolado. Res? Ja. Aha. Ja, tako je. A onih revij pa nisi najdela. Ok, urejo. Naprej gremo z odajo Vesela žlica, torej. Evo, zdaj pa teto plast prelijemo čez kokosovo kremo. Neka mami to gleda, veš, da ni noben. No, dej, Filip, zdaj pa vse bolj, da končamo počasi, ker tole zdaj ne pelje več nikamer. Malo še damo, evo. Ja. Takle. In zdaj smo dali zadnjo tretjo plast, čokoladno. Ja. In zdaj damo to v hladilnik za 2 do 3 ur, da se stali. In potem sledi najboljši del. In to je pauza, 2-urna. Ne, potem sledi hranjenje. Česa? Testiranje in cena. Čeprav, jaz mislim, da je mogla uvesti neko novo pravilo v tej vdaji, da ti mene ocenjuješ, ker meni se zdaj večino dela jaz naredim. Jaz sem koordinator, veš, to je tako, kar bar filmu. Povezovalec, ti si tako voditelj, ali kaj bi temu rekel. Jaz, a veš, to je tako, kar film, vse igravci igrajo, samo, veš, važan je on režiser, direktor, zadnji scenarist, so v bistvu glavni, ne? Ja, sam po tem primeru bi ti danes, ko mogu začeti mene ocenjevati, koliko ceno dama, ne? 4. Od 10. Zato, ko neš kokosa. Ja. Ok, jaz sem črna. Ne, Nastja. To je to, se vidimo čez 2 uri. Evo, pogledajte, jaz sem tole al dente pripravil, glih prav se je segrelo, hladil, skratka, te fiziološki procesi so se zgodili in tako kot vsak moški morate znati vaši dami, boljši polovici, pripraviti zadevo, da lepo zgleda, malo kokosa posud, tako, da je zagušt. In potem morate narediti to, kar naredi vsak dobra oseba, ki je že več časa v zvezi. Draga večerja, pridi jest! In potem počakaš, ona mogoče pride, mogoče ne pride, ponavadi na to, ko posebej... Prišla sma, ujavila sem ga cartati, ker je si to zaželjela. Res? Pa tortica hoče. On tudi. Ok, in kar sva nekako rekla, to sredi vdaje, da moram jaz oceniti Nastjo, ker očitno jaz več sem bolj ta režiser, / scenarist. Bova se tole... Tako da bom jaz tebe ocenil. No, dej. Kaj boš porekel, gospodič? 3, preveč kokosa. Zakaj si dal kokos noter? Ker je kokosova sladica gučma, ali se ne mojta? A ja, no bo pa glede na to, da je kokosova sladica 8 babov. Ali ja, zakaj pa 8 babov? Nekaj je 9? 8 babov je, zato ker imam... Nekaj sem razmišljal, da bi zvečer delala, pa se hoče malo prekupati. Ne pustimo zdaj to. Skaj je 8 babov je ocena. Zelo dobro, le, tale pihtari. Se boš dobil, kaj druga. Ok, to je to, dejansko ful in ostane recept, se s tine najte v spodi. Brez peke, ful hiter pripravljen, razne morate pa je težko počakati 2 uri, ko se mora hladiti v hladilniku. Kar je, človek, kar živcem. To je bila Vesela žlica, lepo, da ste bili z nama. Vidimo se v naslednjo daji, ko pripravljava... Eno lončnico. Lahko uganete spodi katero. Ne, ljubezen, to je bila prejšnja epizoda, ti si popolnoma zmerena. Naslednjo epizodo delava nekaj drugega in boste videli, kaj delava, ko se vidimo prihodnič. Se vidimo. Čau, čau!